V soboto je bil izpeljan že 14. kolesarski maraton BT Cyclin. Tradicionalni 14. BT Cyclin, končno po dveh letih spet v Murski Soboti, en teden pred velikim maratonom Franja. Super sobota, lepo vreme, vrhunski kolesari, super ekipe in tudi novost letos MTB proga, vodena. Smo predstavili v sklopu naših teh treh maratonov, kateri so družinski maraton, potem 30-kilometrski srednji maraton in 49 veliki maraton. Kot pravi, se mu zdi gibanje zelo pomembno. Sicer ne mi ravno videti, ampak sem po duši športnik, rad kolesarim, tudi del moje družine je vsako leto z mano in seveda ja, podpiramo šport. Nekateri so na maratonu kolesarili prvič, spet drugi so že dolgoletni udeleženci BT Cyclina. Torej, vreme nam je naklonjeno, v moji družbi pa so že tisti glavni akteri, ki bodo danes poganjali kolesa. Pozdravljeni. Dober dan, dober dan. Odkot prihajate, povejte? Smo kolesarski klub Tropovci, prihajamo iz Tropovec, sicer pa smo po celem Goričkem doma. Kakšna pa so pričakovanja danes? Ja, hočemo biti naprej in pokazati, kaj znamo. Kakšne so bile priprave za to? So bile naporne, kakšna mora biti prehrana? Kaj je pomembno za takšnega kolesarja, ki se udeleži takega velikega maratona? Zdaj, sama prehrana v bistvu ni tako sploh pomembna. Je pomembno, da se pripravljamo, imamo treninge cel čas, sicer tudi dirkamo za državni pokal. To pa je nam v bistvu ta maraton kot trening bolj ali manj. Kakšne pa so bile priprave na maraton? Prvič smo sicer poznamo ta maraton, poznamo traso, ampak drugače se sodelujemo prvič. Na kateri trasi boste tekmovali? Na najdaljši, na 50 km. Vsi? Vsi. Vsaka čas. Kakšne so pričakovanja? Pričakovanja so povprečna, samo da pridemo celi do cilja, da se prihranimo za dirke, ki jih imamo. To je bolj maraton za trening. Za mene je to letos prvi obisk, gremo na rekreativno progo, tako da ja, bo po moje kar zanimivo. No? Odkud ste prišli? Prišli smo iz Savinske, iz okolice Žalca. Kako pa so se pripravljali na ta kolesarski izziv? Malo smo trenirali doma, pa vse skup, malo je vroče, sam, vse bo. Zaželeli smo jim vso srečo in nato so se kolesarji ob 10. uri iz parkirišča BTC City Murska Sobota podali na pot. Gremo na 3, 4 in gremo! Vsak udeleženec je dobil tudi spominsko majico, vodo in topel obrok. Naj kolesari pa so prejeli praktične nagrade. Tudi direktor BTC-ja Mitja Horvat je zagotovil, da bo na kolo sedel tudi sam. Absolutno, na MTB progo z mojimi otroci. Od besed pa k dejanjem. Vreme je bilo kolesarjem več kot naklonjeno in tako je na cilj prispel že najhitrejši na 30 km Robert Vrčak. Proga bila sorazmerno zahtevna, no? 2-3 hribi, tako da tega nisem vajen, drugače bolj ravnica vozim, tako da bak vred bilo. Najraje po ravnicah sicer Robert kolesari rekreativno. Prva med ženskami je iz 30-kilometrske trase na cilj prikolesarila Adriana Sever, tokrat z novim kolesom. Kako je kolesariti z novim kolesom? Super, pač fajn, gre hitro. Naslednje leto jo lahko pričakujemo na daljši trasi. Organizacija je bila tudi zelo dobra, moram reči, da je bilo vse super označeno. Naslednje leto pa se mogoče vidimo potem na daljši progi. Izradenec pa se je maratona skupaj z vnukoma udeležil tudi Stanko Strniša, ki je na družinskem maratonu prvi prečkal ciljno črto. Kakšna je bila proga po pričakovanjih? Proga je bila odlična, lepo pripravljena, res, pa vreme je lepo odlično. Na tem maratonu je sicer prvič. Je bilo to prvi obisk tega BT Cyclina za vas ali ste že dolgoletni udeleženec? Ja, samo ni tega. V Radenci pa, kaj se tiče Barnovec, pa premali nedlje. Ne, obiskujem vsako leto. Ja. Tukaj pa prvič, ja. Pa je zelo lepo. Najstarejši kolesar maratona je bil Marjan Mauko in kolesarka Anica Kupršin. Vročina pa ni zadržala niti Tristana, ki se je prvi vrnil iz 49-kilometrske trase. Čestitke, prvi si prišel iz najdaljše proge. Kakšna je bila proga, kakšni so občutki? Je bila kakšna posebnost na progi? Bilo je vse bilo v redu. Bilo je precej vroče, zato tudi težko. Ampak se je dalo zdržati. Odlično. Torej naslednje leto spet na zmago? Upajmo. Njegova ekipa iz kolesarskega kluba Tropovci pa je bila tudi najštevilčnejša ekipa. Na vroči in sončen dan se je maratona sicer udeležilo 88 kolesarjev. Kolesarjenje očitno postaja vse bolj priljubljena športna aktivnost Slovencev. Zakaj pa so se ravno za kolesarjenje odločili pri BTC Cityju?
No, BTC kot družba smo vedno odgovorni tudi, kar se tiče športa in podpiramo seveda kolesarstvo v prvi vrsti, poleg vseh ostalih športov seveda in že kot pravi v Murske Sobote 14. Bicikl, maraton, kot tak, ki ga organiziramo skupaj z občinsko športno zvezo v Moravske Toplice, v maratoni, v Ljubljani, maratoni Franje in seveda BTC je šport. Lahko kolesarje pričakujemo spet naslednje leto? Ja, vsekakor no. Torej se vidimo na 15. maratonu Bicikli naslednje leto.